Energetska sanacija stavbe je bila nujna, saj je bilo dobrih 40 let staro stavbno pohištvo precej dotrajano, pravi župan. 72. leta je bila ta šola zgrajena in od takrat je bila res da obnovljena streha in pa prizidan en del še v nadaljevanju te prvotne stavbe zaradi povečanja kapacitet prostorskih, medtem ko stavbno pohištvo je ostalo tako, kakor je v tem starem delu. Dolgoletna želja tamkajšnjih prebivalcev pa je izgradnja telovadnice. Na občini so jo že večkrat poskusili uvrstiti med projekte, končno pa ne bi jo zgradili v tem mandatu, je optimističen Mavar. Mene osebno to zelo mori, če tako rečem, kajti otroci imajo telovadbo, tisto uro, telesne vzgoje, kar na hodniku, s tem motijo ostale otroke pri pouku. Celo tega smo se posluževali, da smo peti razred vozili v Mokronog, v to novo telovadnico, ampak to ni to. Prihodnje leto bi radi pripravili projektno dokumentacijo, v letih 2017 in 2018 pa telovadnico tudi zgradili. Sočasno bi radi dozidali še vsaj dva prostora, eno učilnico in jedilnico z razdelilnico hrane. Zdaj jejo kar v svojih klopeh. To pa je problem. Ne? Hrana na mizi, potem pa hrano dol, pa zvezka nazaj na mizo. Sej pravim, en kup je takih argumentov, ki nas dobesedno prisiljujejo k temu, da moramo o tem razmišljati in da se bomo maksimalno trudili. Projekt bodo po vsej verjetnosti morali zgraditi z lastnim denarjem. Na pomoč države ne bodo mogli računati, dodaja župan. Gre sicer za podružnico, ki živi in diha s krajem. Tim, učiteljc, zelo, zelo živi s krajem in za kraj. Ravno, kar se dokazuje ravno skozi te kulturne prireditve in te dogodke, ki jih šola, učenci in ta tim organizirajo in izpeljejo. To šolsko leto je podružnico obiskovalo blizu 60 otrok, prihodnje leto pa jih bo še okrog 20 več.